Pozdravljeni, z vami sem Minka Gantar in danes bom odgovarjala na vprašanje in sicer. Ena gospa mi je napisala, kaj naj naredi, da si pomaga pri vnetih dlesnih, ker je izgubila že dva zoba na vsaki strani. In boste videli, da dejansko odgovor na te dve vprašanji, zdaj drugo vam bom tudi povedala, je dejansko isti, skupni imenovalec imata. In sicer druga gospa mi je pa napisala, da ima pesek v žolčniku, vsi sklepi škripajo, v glavnem in poleg tega ima zaradi povešene maternice so ji odstranili maternico in seveda potem tukaj tudi povešena vagina in dejstvo je, da uhajanje vode, kar pa seveda paše zraven. Kaj je skupni imenovalec pri teh dveh težavah? V glavnem, dejstvo je, da v obe dveh primerih so na udaru vezna tkiva in podhranjenost, predvsem z beljakovinami, z aminokislinami in tukaj največji problem, ker enostavno telo uporablja gradnike za obnovo, za popravilo na celični bazi in dejansko nekje zmanjka. Zadaj je pač podhranjenost in zdaj pa kaj pa manjka? Manjka v osnovi beljakovin. Beljakovine bi mogle te dve gospe jesti pri vsakem obroku. Ampak ne samo beljakovine. Ne pri človek pomisle pa reče, aha, meso moram pri vsakem obroku. Ampak ne meso. Dejstvo je, da meso samo po sebi zakisa telo, pomembne pa so beljakovine. Se pravi, ali mlečne izdelke, če ne grejo mlečni izdelki, recimo tukaj tudi tofu. V tem primeru, če ne jeste tega, so oreščki oziroma, da mi nekako čez dan razdelili, da jo pri vsakem obroku nekaj od beljakovin. To je zelo pomembno, ker če nimamo beljakovin, telo nima iz česa graditi nove celice in jih potem, dajte, enostavno razgrajuje mišično maso in prav notranji organi so vpeti na mišice, ne, na kosti, da to skupaj drži vse skupaj. Se pravi, mi potrebujemo beljakovine. Smo pač tukaj na zemlji in zemljsko življenje ima določene zakonitosti. V glavnem, beljakovine, da se pa razgradijo. Zdaj pomislite, recimo, da sem, jaz sem ljubitelj, jaz sem gurman, načeloma gurmanka in praktično jim od morske hrane, ribe imam rada, tudi pršut nam rekel, da ga jem vsak dan, ampak ga jem. In čeprav pogledamo beljakovine, lejte, kdor ima slab želodec, se beljakovine ne razgradijo in to pomeni, ker se ne razgradijo, bi bilo treba pri vsakem obroku, ko zaužijemo beljakovine, poleg popit ali kozarec limonade, ali pa na dan poskrbeti, da vzamemo kot prehransko dopolnilo 1000 mg C vitamina. In to je zdaj prva zadeva, da mečkam pomagamo telesu, da se res te beljakovine razgradijo na 22 aminokislin, ker potem te aminokisline pa potem postanejo del našega telesa. Zanimivo je, da beljakovine dobimo tudi v zelju, tudi v špinači, seveda tudi v vseh oreških, od orehov, mandlov, pistaci. In sploh pri tistih, ki imate težave, recimo vnete dlesni, se pravi, ko je zadej še vnetje, bi bilo treba nekaj uživati, kar močno razkisa telo in to je zelje. Zelje v vseh oblikah, prav v vseh oblikah, kislo, sveže, naribano, v glavnem res nima veze, kakšno zelje, ampak dejansko zelje v tem primeru je zakon. Zelje vsebuje beljakovine. Zelje vsebuje, zdaj pa tisto, kar je najbolj pomembno, vsebuje, to je križnice, to je pa kategorija zelenjave, ki se pravi zelje, brokoli, cvetača, koleraba, redkev. Ta zelenjava deluje pa na celični bazi in dejansko nase vleče vse strupe, ki so lahko tudi hormonski motivci. Zelje bi bilo zelo priporočljivo za vse ljudi, ki imajo kakršne koli težave z rodili, za moške s prostato, za ženske, katere imajo težave s prsmi, potem, ko ne morete shujšati, je zelje zakon, zaradi tega, ker je pač, lejte, sveže zelje, naribate, ga
prelijete s toplo vodo, začinite, se pravi kis, olje pa sol, najboljši seveda z bučnim oljem, in imate odlično večerjo. Dobro, poleg nekaj beljakovine, recimo lahko zraven mozzarelo jeste, lahko zraven jeste sir, lahko si naribate čez tudi sir ali pa skuto date zraven in nastane krasna večerja. V glavnem, zelje je tukaj noter prav ključna zadeva. Zdaj pa še ena stvar je v zelju. V zelju je ogromno silicija. Silicij je pa ključen zavezna tkiva. Silicij je točno na polovici periodnega sistema, pa ne mislim, da sem jaz nek strokovnjak za kemijo, kar nisem, ampak dejstvo je, da silicij je topen tako v maščobi kot v vodi, veže med sabo. Silicij se na veliko uporablja v gradbeništvu in sicer kot vezni material, tako kot, ne vem, cement recimo. Na celični bazi pa pač potrebujemo silicij zato, da veže vse skupaj, da nastaja kolagen. Poglejte, zadnje čase je pač zelo popularno piti kolagen kot prehransko dopolnilo. Ampak dejstvo je, tako kot leta nazaj, spomnite, so bile popularne kolagenske kreme. Kolagenska krema je bila zakon. Danes vemo, da pa v bistvu za lepo kožo je ključnega pomena krema, ki dodaja vlago. Se pravi, ko ni vlage, se koža začne izsuševati. In druga zadeva, za lepo kožo potrebujemo pač silicij, zato ker veže, ker pomaga pri tem, da ostaja vlaga v telesu. In prav pri vnetih dlesnih, prav pri uhajanju vode, pa zdaj, če se vrnem na to gospo, pa težave sklepi, je ključen silicij, pesek v žolčniku, no pesek v žolčniku so pa pomembne grenčine, grenčine jih pa dobimo, recimo trpotec je odlična zadeva, potem zelo dobro je korda benedikta, vse te omela, kar deluje, se spominja mečka na omelo, korda benedikta, dobro vemo, pegasti badal, vse to pomaga pri čiščenju, tako jeter kot žolčnika. Zdaj tukaj, kaj bi bilo še ključnega pomena? Silicij, se pravi, ga lahko dobimo v trpotcu. Aha, dobimo ga tudi v peteršilju, v zeleni. Zelo dobro bi bilo, da bi te dve gospe začeli delati enkrat na dan smuti, v katerega bi zmešali peteršilj ali zeleno, malo soli, zelo dobro čija semena, zaradi tega, ker imajo vodi topne vlaknine, ki pomagajo pri razstrupljanju telesa in seveda nekaj beljakovin, jaz bi sicer dala tukaj jogurt. Zdaj tisti, ki pač jogurta ne prebavljate, boste dali jogurt mogoče brez laktoze ali mogoče še boljše kozji jogurt. No, zdaj pa gremo naprej. Da se zmanjša vnetje v ustih, mogoče je pametno kupiti prehransko dopolnilo silicija. Se dobi. Tako da v glavnem jaz sama, ga pa tudi imam zadnje čase in vam povem, da sem prav wow, ponosna na to. No in tukaj noter je tudi silicij. Poglejte, noter je silicij, noter je D3 vitamin in sicer pride na 3 tabletke, 800 mednarodnih enot D3 vitamina. Tako da v glavnem D3 vitamin pa ravno tako deluje tudi na zmanjšanje stresa, zmanjšanje stresa pa potem vpliva na zmanjšanje razgradnje mišic zaradi tega, ker stresni hormon pač pobira hranilne snovi in potem jih na drugem koncu zmanjka. Zdaj pa želim vam še pokazati, kaj bi jaz naredila ali poziroma kaj sem naredila, ker leta nazaj sem imela težave z vnetimi dlesnimi. In sicer, ena stvar, da mi je silicij pomagal, druga zadeva pa C-vitamin in omega-3. Vem, da to zdaj že ponavljam, ampak to je neka ključna zadeva skupaj, ker omega-3 deluje na vezna tkiva, C-vitamin je pa tisti, ki preprečuje razgradnjo in ki pomaga pri gradnji kolagena. Tako da to sta najbolj ključni zadevi tudi za vse tiste, ki jih bolijo sklepi. In sploh za te dve gospe, kot sem rekla, prva, ki ima vneta dlesni,
No, nekaj se mi fecla in druga, ki ima težave z uhajanjem vode in povešeno maternico. In zdaj pa še ena stvar, kar bi jaz vsekakor tudi vzela, to je pa šejk. Zakaj? Ker tukaj noter je pa 22 aminokislin. Aminokisline so pa tiste, ki gradijo nove celice. Ja, vem, keglove vaje, joni jajček, vse to pomaga, ampak dejstvo pa je, da vse težave, ki jih imamo z zdravjem, so povezane s tem, da nekje zadaj je nek čustveni motilec, ki enostavno povzroča, da se nekaj dogaja. Vnete dlesni so vedno povezane s tem, da tako močno tlačimo svoja čustva, da bi nekoga pregrizali. Ampak tukaj ne gre nič ven. A ne? Tudi slab zadah iz ust. Glejte, ko sem jaz prebrala leta nazaj v knjigi, ko ima življenje žur, življenje je tvoje, od Louise Hay. Noter piše, jaz te bom tamle na polici, in noter piše, kdor ima težave z zadahom iz ust, da ima v bistvu gnile misli. Leta nazaj sem imela velike težave s slabim zadahom in se sama pri sebi razmišljala, imam jaz res to gnile misli. Ja, pa če zdaj nazaj pogledam, jaz vem, da sem jih imela, zaradi tega, ker noter v sebi sem mlela, sem kuhala, sem premlevala. A veste, ko tem noter kriči. Ja, in to so gnile misli. Ne? Druga zadeva pa, vnete dlesni seveda kažejo na to, da bi bilo treba nekaj izraziti, ta strup spustiti ven in ostaja noter zaprto. No, tako da to je ena zadeva. Zdaj, kje je pa ta druga gospa ranjena, glede na to, da ima težave pač žolč, je povezan z jezo. In ta gospa na čustveni bazi je jezna na moški svet, zato ker tukaj imamo maternico, vagina, se pravi potlačena jeza v povezavi z moškim svetom. Lahko je tukaj zadi tudi spolna zloraba, lahko je psihična zloraba, ampak vedno strani moških. Tako da tukaj noter je pač vedno vse težave, ki jih imamo, kažejo na to, da smo nekje na čustveni bazi ranjeni. Seveda potem se pojavijo fizične težave, začnemo reševati fizične težave, ampak dejstvo je, da fizične težave ne zginejo, dokler ne bomo poskrbeli za čustveni del. In pojmo še na kakšno pozitivno sporočilo. Pozitivna sporočila, ki pomagajo pri tem, dajmo prav vprašanje, katero sporočilo je ta trenutek najbolj pomembno za ljudi, ki imajo težave z mehkimi tkivi. Da vidimo. Odslavljanje se pravi dovolj, da kakšna stvar odide. Povezati se z virom, soncem in ubranost. Srčna čakra, kronska čakra, dovolj, da skozi nas tečejo sporočila, da slišimo vodstvo, ker vsi ga imamo, da slišimo, kaj nam šepetajo naši angeli. Poglejte, včasih smo tako zacementirani, zabetonirani v neke odnose, da enostavno mislimo, da moramo igrati določene vloge. In v meni se vsak dan rojeva nova energija. Dovoljujem, da se rodi novo. Dovoljujem, da se obnovi novo. Zato, ker jaz sem boginja na zemlji. Zdaj pa poglejmo, mi boginje na zemlji. Kje je ženska moč? Ženska moč je v osnovi prav maternica. Maternica z možnost rojevanja. Skozi tisočletja so nas prepričali, da je ženska manj vredno bitje. In poglejte, vsi, tako moški kot ženske, se rodijo skozi žensko. Noben moški ne more roditi, to je dejstvo. Druga stvar pa, ja, tudi brez semena ne gre. A ne? Oboje je potrebno. Enakovrednost, ying in yang. Vse je potrebno, a ne? Tako ravnovesje. Vse je potrebno. Ampak ženske šele zdaj se učimo sprejemati svojo moč. Sprejemati to svojo neverjetno žensko moč. Ne? In ženska, ki se ji poveša maternica,
Ženska, kjer se ji poveša vagina, pomeni, da se je odpovedala svoji moči. Pozabila je, ali pa sploh se ni naučila, ni ji bilo dano, da bi se naučila, ki je njena moč. Odpovedala se je temu. Zato, lejte, drage moje dame, začnite verjeti v sebe. Začnite delati enkrat na teden nekaj, zato da sebe razvajate. Mogoče, da si naredite kopel, da si priklopite glasbo, ki vam špila na vašo dušo. Da delate nekaj tega, kar veča vašo moč. Vem, da smo vzgojene, da tekamo in zadovoljujemo potrebe drugih. Ampak dejstvo je, da če želimo mi vrniti sebi svojo moč, bomo mogli začeti delati tisto, kar nas usrečuje. Vsako za sebe. Ne? Samo, da so vsi srečni. Samo, da je mir pri hiši. Tega obdobja je sedaj konc. Kaj tebe usrečuje? Ne? Ti si boginja tukaj na zemlji, ki se učiš pač razvajati sebe. Prehod v novo dobo. Čeprav ta trenutek še ne vidim, se na obzorju že kaže nov dan. Dajmo pogledati to sporočilo, to je karta 23. Lejte, če pogledamo, zavedam se, da mi pripada sreča. Više zavedanje prinaša v moje življenje obilje na vseh ravneh. Potrpežljiva sem. Naj se zgodi prehod na ljubeč način. S hitrostjo, ki je pravšna za mene. Zavedam se, da me podpirajo vsa bitja svetlobe. Dajmo še eno sporočilo, da vidimo. Še eno sporočilo za nas, boginje na zemlji. Ženska moč je tudi v tem, da se napravimo kot ženske, da mogoče nosimo tunike, da damo kdaj kakšne stvari gor, ki so bolj ženstvene. Ne? Da pozabimo na to, da smo možače. Novo jutro. Stvarstvo mi čestita za pogum. Sem na pravi poti. Vse poti naprej so gladke. Čisti portal, čista izstrelitev v novo dobo. Vse je na pravem mestu. Strah je odraz teme. Jaz sem svetloba. Z negativnimi mislimi in prepuščanjem strahu zaviram napredek. Vse je prav. Pred menoj je novo obdobje. Najhuje je za menoj. Ohranjam stanje ljubezni. In lejte, se začne seveda spet pri nas in pri ljubezni do sebe. Zato delajte v tej smeri, imejte sebe rada. Dajte za sebe poskrbeti in boste videli. Potem se bojo naenkrat začele te težave, enostavno začnejo padati, grejo stran in podprite svoje telo z vitamini. In zdaj, če razmišljate, kaj bi vzela, ja, ok, D3 je pomemben, še ena stvar je pomembna. C-vitamin pa omega-3, zavezna tkiva, ključni zadevi. Tako da v glavnem, ja, hrana je pomembna, dobra prehranska dopolnila, ampak tisto, kar odloča o našem zdravju, je pa absolutno to, kako mi razmišljamo, kam gre tok naših misli, kako se postavimo za sebe in predvsem, da se postavimo na tisto mesto, kjer je čas, da smo. Boginja na zemlji. Tako da, uživajte. Naj bo vaš svet lep in predvsem naredite nekaj v tej smeri, da bo res, da lahko rečete, da ste zadovoljni. Lep dan.